Tukaj imamo kampinsko peč Forma, ki ima to posebnost, da jo lahko postavimo v kot. Ima potem stekla, ki se lahko vidi z dveh strani, kjer se bom rekel, če zadevo odpira. Potem imamo lito železna vrata, imamo potem to sekundarno kroženje mimo obeh stekel, da steklo ne zaseji, lito železna notranje stvari, velik predal za pepel in potem v eni točki odpiranje primarnega in sekundarnega zraka. Posebnost tega kamina je tudi to, da ima lahko 4 različne sisteme za priključitev na dimnik. In sicer lahko gre dimnik direktno gor pa v steno, lahko ga priključimo z zadnje strani, to se pravi noter iz kota z te strani, lahko ga priključimo potem z te strani ali z te. Se pravi, v bistvu imamo 4 različne sisteme. In potem imamo še iz spodnje strani priključek za zajem zunanjega zraka.